Lepo pozdravljeni, dobrodošli v novo leto. Za začetek leta bomo pripravili vegansko borovničevo babko z dodatkom limone. Ja, poglejte, kako je puhasto testo, čist je rahla ta babka. Diši po limoni, gozdne borovnice in še vegansko povrh vsega. Jaz tole moram takoj probati. Ta oblak se stopi v ustih. In ravno prav sladka. Najbolj, da se lotimo kar peke. V mandljev napitek sobne temperature nadrobimo svež kvas in premešamo. V skledo mešalnika stresemo moko, vaniljev sladkor sol, limonino lupinico in premešamo. Prilijemo mešanico mandljevega napitka in kvasa. In pričnemo gnesti testo. Ko se sestavine povežejo, postopoma dodajamo rahlo stopljeno kokosovo olje. Testo gnetemo približno 5 minut na višji hitrosti. Tole testo je malce bolj, ne vem, ga pokažem, malce bolj tako mehko. In zdaj bomo pokrili zadevo s kapo ali pa s folijo in postavili v hladilnik čez noč, da vzhaja. To je najboljše, če pa nimamo dovolj časa, recimo, da bi želeli malo prej zadevo pripraviti, je pa dovolj tudi 4 ure vzhajanja v hladilniku. Fino pa je, da vzhaja v hladilniku, kajti potem bomo testo veliko, veliko lažje zavijali, valjali in oblikovali babko. Skledo pokrijemo in na hladnem vzhajamo vsaj 4 ure ali čez noč. Zdaj bomo pripravili nadev za našo babko, ta je seveda borovničev. Te borovnice bomo pokuhali skupaj z limono, limonino lupinco in seveda s cukrom. Lahko pa tale nadev pripravimo že vnaprej in ga imamo potem uhlajenega in pripravljenega takrat, ko sestavljamo oziroma mažemo babko. Zamrznjene borovnice, sladkor in limonino lupinico. Kadar dodajemo limonino lupinico, je vedno fino, da uporabimo biolimone, ki predhodno še dobro umijemo z vodo in sodo bikarbono. Dodamo še limonin sok. Premešamo in kuhamo na nižjem srednjem ognju. Nekje 20 minut smo potrebovali, da smo dobili tale borovničev džem. Tole bomo sedaj prestavili v hladilnik, tako da se čim bolj ohladi. Vmes pa lahko že kar vzamemo testo iz hladilnika in ga malce segrejemo na sobno temperaturo. Delovno površino pomokamo. Testo razvaljamo v kvadrat dimenzij 35 x 35 cm. Povrh razporedimo ohlajen borovničev nadev. Pri robovih si pustimo kakšen centimeter prostora. Začnemo z zavijanjem babke. Če je namaza na kakšni točki preveč, ga lahko spotoma nekaj odstranimo.
Prosim, ne biti oblečeni v bele oblačila, kadar delate z borovnicami, ker so povsod. Ko imamo babko zavito, spodaj je šiv testa, zdaj imamo priložnost, da malce razporedimo nadev, tako da čim bolj enakomerno, in pa vogale odrežemo. Odrežemo jih pa nekje takole, tako da, ko zadevo prerežemo, boste videli čisto lepo spiralo borovničevega nadeva. Tukaj le bo glih pravo mesto. Babko vzdolž prerežemo na dve polovici. Postavimo ju v obliki črke X s prerezanim delom obrnenim navzgor. In takole zavijemo babko. Prestavimo jo v namaščen pekač dimenziji 20x12 cm. Ko imamo babko takole lepo predstavljeno v pekač, zavijemo oziroma pokrijemo s folijo in tole pustimo vzhajati na sobni temperaturi pol ure do 1 uro, jaz se bolj nagibam k 1 uri. Toliko, da se spet malce skoraj podvoji, potem pa v pečico. Babko pokrijemo in pustimo vzhajati približno pol ure na sobni temperaturi. Babka gre zdaj v pečico, pečemo jo pri 180 stopinjah, brez ventilacije in na spodnji tercini. Tekje 40 do 45 minut bo pa trajalo, da tole fino zapeče. Ja, poglejte, po 40 minutah tale babka je popolno pečena. Pa da ne boste mislili, tisti krajci, ki smo jih odrezali, pa še lepo v takle muffin modelček in si jih lahko tudi spečete, tako da nič ne vržemo v smeti. Ohlajeno babko lahko končno zarežemo in postrežemo. Želim vam prijetno peko in dober tek.